Zaradi napake na električnem omrežju je v dekliškem dijaškem domu v turškem mestu Adana izbruhnil požar. Pri tem je umrlo 11 otrok in vzgojiteljica. V domu je prebivalo 34 učenk, od tega se jih je zaradi skoka skozi okno 3 nadstropne zgradbe 22 poškodovalo. Vse so nemudoma odpeljali v okoliške bolnišnice.